in ne vem, tam nekem 35-36 kilometrov v daljavi pred sabo je pač neka terasa, gostinska, tam so sedeli 4 gospodi ob pivi in ko so mene zagledali kar na razdalji, sem slišal, ko je rekel, prej, fantje, ta je naš, pejmo malo navijeti. In pride do pločnika in gremo Sivi panter, bravo Sivi panter. Moram reči, da tako, kakšen kilometer me je kar potegnil, lažje je bilo. Branko, živjo, dobrodošel v podcastu Zagret za tek. Hvala, živjo. Živjo. Hvala ti, da si se zelo hitro odzval mojemu vabilu in ko sem se imela za tale pogovor, si rekel, jaz sem bolj jutranji človek, to je bilo tudi meni všeč, tudi tale pogovor ima zato dokaj zjutraj, ampak vseeno, standardno vprašanje sledi, kljub vsemu, da sva dokaj zgodna. Si danes morda že tekel? Danes nisem, ker v tem zadnjih časih, zadnjem mesecu in pol, moram zjutraj zajtrk pripravljati, ki je žena še poškodovana, tako da tečem potem kasneje. Tako da danes bom popoldne opravil to nalogo. Kdaj pa sicer tečeš tudi zjutraj? Tečem zelo različno, ker glede na to, da sem upokojenec, si lahko prilagajen čas in če je slabo vreme, pa čiščem luknje lepega vremena. Poleti, ko je toplo, večinoma zjutraj, ko je hladno, kakšenkrat tudi, ne vem, že pred 7 uro opravim ta moj jutranji tek. Drugače tudi popoldne, ko nimam kakšne prav stalne ure, raj pa bolj zgodaj zjutraj. Recimo na morju tečem prav, gremo ob 6 zjutraj teč, ker potem kasneje je malček pretoplo. Bravo. No, zgleda, da grem jaz tudi v prava leta, ker meni tudi vedno bolj ustreza laufati. Čim bolj zgodaj zjutraj. No, ampak, da pribijeva let, začela sva lepo. Dragi Branko, zdaj, zakaj je prišlo do tega pogovora? Vem, da si dolgo nazaj v enih prvih epizod podcasta komentiral, naj povabim kakega običajnega rekreativca, po možnosti starejšega. In jaz sem tu tuhtal dalj časa, no se vmes sem jih nekaj imel, ampak še bolj sem tuhtal, pa sem rekel, da si pa dobim gosta, ki je zelo aktiven v svojih 70-ih, ki je maratonc, je pa najbolje, da pokličem kar samega Branko, tistega, ki ima cel kup kljub temu, da teče 10 let zgodb, izkušenj, dovtipov, prigod. In evo, Branko, tule sva, najno občestvo te morda še ne pozna v celoti, ampak danes te bo spoznalo, če dovoliš, bi te predstavil. Spoštovane, to je 43. epizoda podcasta Zagret za tek. Z mano je izjemen gost, zelo sem ga vesel, Branko Lavrenčič, ajdovec, ki je lani dopolnil 70 let, to seveda proslavil z maratonom, sicer virtualnem v domači ajdovščini, ampak ta maraton je imel vse, kar sodi k pravemu maratonu. Zase pravi, da je še kar aktiven rekreativec celo svoje življenje. Športajo namreč že 40 letja nazaj, ko se je udeleževal akciji Brast vzdržljivosti. Kasneje je rekreacijo zaradi obveznosti postavil malo na stran, po upokojitvi 10 let nazaj pa si je zadal, da preteče maraton. In po zložnih začetkih, ko je malo hodil, malo tekel, je svoj prvi maraton uspešno zaključil v Berlinu pri svojih 66. Kasneje je to zbirko še dopolnjeval. Branko pa je tudi eden od ustanoviteljev in prvi predsednik društva tekačev Vipavske doline, ki združuje zdaj že več kot 100 tekačev, organizira tudi znani 100 obmrzli reki. Branko je še vedno aktiven kot trener, tekač, tudi tekaški vodič na tekaških popotovanjih po svetu. Za letos si je zadal konkreten cilj: odteči maraton pod 4 urami. Branko, vem, da sem omenil samo nekaj dejstev, prosim, dopolni me, kaj sem še pozabil. No, si kar veliko povedal, zdaj bom jaz imel že kar malo težavo še kaj novega povedati. Vendar ta cilj preteči pod 4 ure je velika želja. Že v Berlinu, če se spomniš, si ne vem mnogo, da vsi povemo
svoj ciljni rezultat maratona in tisti, ki ga bo najbolj zadev, tisti bo nekaj dobil, se ne spomnim, če je bilo pivo ali karkoli, nekaj takega v tvojem stilu. In jaz sem tiskrat povedal, da bi tekel 3:59:59. Se pravi, sekundo pod 4 in ta želja nekako ostaja, zmeraj bolj oddaljena je, ker na koncu koncev leta, ali si priznamo, ali ne, terijo svoj davek, morda ne toliko na vzdržljivosti, kot na hitrosti. Tako da, zdaj sem že zelo zadovoljen, da bi ga tekel, ne vem, 1,5 ure, je to že malo znanstvene fantastike. Drugače pa, ne vem, v Berlinu, morda se spomniš, da sem bil zelo blizu cilja. Če me ne bi 10 kilometrov če me ne bi 10 kilometrov pred ciljem nekdo zvrnil, brcnil v nogo, ki je ravno kar se odlepila od tal, ko sem grdo padel in dobil hudo, veliko buško na čelo. Ravno ko sem imel polno energije, res mi je lepo šlo, ko sem hotel še malo pospešiti in morda bi prišel pod 4 urami, tako je bilo pa 4:06:27, kljub temu zelo zadovoljen, mislim, prvi maraton, tudi s časom sem bil zelo zadovoljen. Imam pa na to temo en hec. Jasno, da so me kolegi spraševali, kako je šlo, kakšen čas si dosegel. In jaz sem povedal, da sem tekel skoraj natančno toliko kot prvi in drugi Kenijec. In pol, pa si bil tretji. Jaz sem rekel, ne, toliko kot na dva skupaj. Tiskrat je bil v Berlinu rezultat 2:03, jaz pa 4:06. Perfektno. Na to temo mi smo zmeraj rekreativci ostali, ko smo se hecali, ko sem sprašal, koliko si pa šel na maratonu, in pa smo zmeraj rekli, začneš pač odgovor za 2 in pol vsem našpičil šesa, pa rečil 2 uri, pa koliko še? Ja, pa 127 minut. Ja, potem pa vsi računali, kaj pa zdaj povedal, ampak to je pa naš trik, tako da, ampak ta tvoj mi še bolj všeč, 4 ure, tudi 4:06 je odličen rezultat. Di si bil tekač vse svoje življenje, čeprav si se s rekreacijo vedno spogledoval tako ali drugače. No, ti si v enem intervjuju dejal, da 40 let nazaj sem pa sodeloval v Brazah vzdržljivosti. Dejva mi da majčkeno osvetliti, mi da ima cel kup zdaj tudi mlajših poslušalcev, ki so se takrat še rojevali ali pa še to ne, pa si jim sanja, kaj je Mito Trefalt v 70-ih takrat sprovociral v teh naših koncih, da so bili v teh naših koncih rekreativne zadevščine, prireditve kar popularne in ti si bil tudi del tega, šova. Daj majčkeno osvetli, kako si se ti srečeval s tistim takrat v 80-ih. No, to je bila res ena zelo, zelo lepa prireditev, ki je trajala nekaj let. Organizator je bila Televizija Slovenije, vodil jo je legendarni Mito Trefalt. In to smo imeli preko celega leta, smo morali opraviti kar nekaj nalog, različnih, od plavanja 2 kilometra, vzpon na 5 2000-čakov, kolesarjenje 150 kilometrov, tek na smučeh 40 kilometrov, tek 25 kilometrov, še kaj sem pozabil verjetno. Vendar celoletna aktivnost, ena čudovita druščina, smo se poznali med sabo, sklepali prijateljstva, na zaključni prireditvi, se spomnim enkrat v Radencih, je bilo zelo lepo. Tako da, take prireditve, jaz jih malček pogrešam, ki bi ne bile usmerjene strogo v neko dejavnost, kot je tek, ampak je zajemala cel spekter, recimo že 5 2000-čakov, je bilo treba kar 5 dni pač porabiti, pa plezati od Prisojnika, Triglava, Škrlatice, sami smo si izbrali vrhe, ali pa ne vem, kolesari, okoli Pohorja, tudi neka lepa izkušnja. Plavati na Blejskem jezeru, malo manj lepa izkušnja, ker pri plavanju z veliko skupino dobiš kakšno buško na glavo, ko nekateri kravljajo, kot da so Phelpsi. Danes si nobeneč ne predstavlja, jaz sem tam nekje prebral podatek, da je bilo na vrhuncu Brast vzdržljivosti enkrat na štartu blejskega plavalnega maratona kar 750 rekreativcev. Danes, če gremo kdaj na Bled pogledati kakšen triatlon ali pa plavalno dirko, so te številke precej manjše, ampak 750 ljudi naenkrat na štartu je moglo biti fascinanten pogled, no pa tudi izkušnja, kot si rekel.
morda, glede na to, da res, kot praviš, danes je vse specializirano, bi kakšna taka mišunga, kakšen tak cross mešanca različnih športov prav prišla. Če drugega ne, morda naj kdo posluša, pa bo kaj takega začel. Nekaj mi povej, dragi Branko, ti si bil takrat potem aktiven. No, jaz sem bral, obrazi držljivci niso bile kar tako neka, rekel, mimo grede stvar, omenil si, kaj je bilo treba narediti, tudi gledal sem, kakšne so bile zahteve, recimo pri teku ali pa pri smučarskem teku. Tam si mogel v določenem procentu zmagovalca priti v cilj, drugače ti niso priznali kljukce. To je bila kar zahtevna stvar. Mislim, da je bilo 70% časa zmagovalca. So pa se zgodbe spletele okoli tega. Recimo eno imam, ki se nanaša na našega nekoč, pa upam, da še zdaj zelo, zelo znanega tekača. Rekel sem, da eden od teh nalog je bilo 5 tisočakov in enkrat sem se odpravil na Prisojnik z ženo, je bilo hudo slabo vreme in z ženo sem pustil na Vršiču. Jaz sem pa rekel, bom po grebenski malček oddirjal na vrh in sem res rokavice, očala, bunda in plezem, je 30 cm, pihalo ko vrak in pogledam nazaj, za mano ena namirno, rečem, kuštrava glava, brez kape, ki me kot dohaja. Čakaj zdaj, jaz sem le kavec, to pa ne gre kar tako. Najprej sem malo pospešil, potem sem ga pa počakal in sopiha do mene, joj pravi, gospod, ki greva lahko skupaj, jaz se hribov toliko bojim. Jaz sem mislil, dobro, kam rineš v hribe v takem vremenu in se hribov bojiš. No, to je bil Srečko Bergant, doktor Srečko Bergant, izumitelj, inovator. Midva sva kasneje ogromno skupaj dogodivščin imela in hribov in drugih. Za tiste, ki ne veste, ki ne vejo, je, da on je še zdaj, mislim, rekorder v Sloveniji, on je slovel potem po tej trditvi o polnokrvnosti. Prvi je, ki v 10 dneh pretekel 1000 kilometrov, vsak dan 100 kilometrov. On je trdil, da dobro pripravljen človek, dobro pripravljen športnik, lahko vsak dan, celo leto teče 100 kilometrov in tisto, kot so bile zelo huda nasprotovanja, da to pač ni možno, da to je pretirano. No, potem, da je to podkrepil, mislim, da je celo v 7 dneh pretekel 1000 kilometrov, ker je bil pa še posebnež, je pa to predvsem hidriral se je z morsko vodo, jedel je ribe, mislim, posebnež, ampak izreden človek. Tako da meni je bilo res na koncu tudi čast, da sem midva potovala skupaj in prijateljevala. Noro, vidiš, to si me čisto presenetil. Jaz sem prebiral knjige Srečka Berganta, za tiste, ki ne veste, pejte v knjižnico, tam se jih še dobi zbirka, mislim, da vsaj 4 knjig, ali če ne 6, Polnokrvnost je naslov. Srečko Bergant je bil tisti, ki je tudi Dušanu Mravletu svetoval na teku čez Jugoslavijo, se pravi po magistrali, ampak Mravletu potem je sam rekel, ni ustrezala tista morska voda, niti preveč rib. Kljub temu je bil Srečko Bergant eden prvih ali pa prvi, v katerem sem prebral, da je delil ljudi na hidratnike in maščobnike, trdil je, da se z maščobami da bistveno več prelaufati pa narediti kot z velikimi hidrati. Zelo zanimive teorije, no. Morda velja za tistega, ki ga to zanima, to prečitati. No, ti si bil njegov sopotnik, odlično. Me prav zanima, kje je Srečko Bergant danes, pa če še konzumira morsko vodo iz Jadranskega morja. No, Srečko je zdaj že kar v letih, malo sva zgubila kontakte, v zadnjem času mislim, da je še živ, živi v Gameljnah, kjer ima hišo, zdaj na kakšnih športnih tekaških preditvah ga pa ne vidim. Če sva že pri rekreaciji v tistih letih, 30-40 let nazaj, jaz sem začel recimo v 90-ih, pa sem včasih po stran gledal, ko so pa takrat je bilo pa, ljudje ne vejo, da je v 80-ih je bilo zelo razvita rekreativna dejavnost v Sloveniji, ne, in s podporo medijev in tako naprej. Tam so bili 3 maratoni 3 src, bile so obraze vzdržljivosti, veliko tekov je takrat zaraslo, tudi na podlagi teka. Maraton Franja se je recimo zgledoval potem in takrat zarasel. Kako so pa takrat, bomo rekel, ljudje gledali na rekreacijo, širša družba, no? No, tekači smo bili malček čudaki. Predvsem
tekli smo mlajši, da bi tiskal teku nekdo mojih let, bi morda rešilca klicali. Jaz se mislim enega dogodka, ko je sosed rekel mojemu očetu, rekel, dobro, pa nimaš kakšne motike, da mu dal, pa da mal delal, ne pa tekal. Pač tako je bilo. Tudi teki niso bili tako množični. Drugače rekreacija pa ja. Jaz sem v tistih letih vodil v Ajdovšni, tiskrat še večji občini, delavske športne igre, ki so potekale preko celega leta. Tu so bile ekipe vseh podjetij in od nogometa, rokometa, teka, smučanja. Prvi veleslalom smo izpeljali, prvi tek na smučeh v topli občini, ki nima ne vem koliko snega. Na zaključku, to je bil hotel popolnoma poln. To so bili lepi in zelo, zelo prijetni dogodki, vendar kjer so le sodelovali cel razpon, od najmlajših pa do tudi kar zrelih let, da ne žalim koga. No, ti si sam tudi bil izkušen potem športni delavec v tistih časih, potem pa si vsled službenih obveznosti življenja samega rekreacijo vseeno majčkeno dal na stran, no, in si je polotil šele potem, ko si zajadral v pokoj, drži? Drži. Kar precej let sem telesne aktivnosti odmaknil. Sicer sem se trudil, da sem vsaj nekaj, ne vem, imel sem službe, ki so me zahtevale celega podaljšan urnik in da sem lahko preživel, pa da sem možgane preventiliral, sem pretekel kakšen kilometer, pa tudi kam šel, kaj smo hodili, vendar cel kup tegob, kilogrami so se nabrali, hitro mi je sape zmanjkalo. Tako da, ko sem se upokojil, je bilo to tudi ena sprememba v mojem življenju, ko sem lahko neke poslovne cilje zamenjal za osebnimi in se odločil, da naredim nekaj zase. Ampak kaj človeka piči pri 60-ih? Ok, poznam veliko svežih upokojencev, ki imajo marsikakšne plane, ne? Malo bomo hodili v hribe, pa malo več bomo na morju, pa malo več bomo v vrtiček kopavali. Ampak Branko Lovrenčič pa ni tako, on si pa reče, jaz bom pa v pokoju prelaufal maraton. Kljub temu, da danes rekreacija, bom rekel, od najmlajših do najstarejših ni nek tabu več, ne? Vseeno si najbrž privzdignil kakšno obrv, ko si to oznanil. Jaz sem tiskrat tik pred upokojitvijo si zadal 2 cilja. Eden je bil že dolgoletna želja in žena sva rekla, da ko se upokojiva, imela sva srečo, da se isto leto oba, da bova šla na Nordkap, ampak ne tako, kot so nekateri hodili v avto, pa 2 dni gor, 2 dni nazaj in odkljukali tisto sonce, ki ni zašlo, ampak smo se odpravili na potovanje s kamperjem, 1 mesec, 11,000 kilometrov, 11 držav, pregledali gor grede Zahodno Evropo, dol grede Vzhodno Evropo, tako lušno potovanje in to sva tudi takoj naredila. Fino se je izteklo. Druga želja je bila tako, malček za hec, vendar človek vzame željo za hec, zato si jo ne upa prav na glas povedati, da to pa bom. In zmeraj vzameš neko varovalko, da če rata, vendar želja je le želja in tiskrat sem rekel, da bom pač za 70 let, pravi čez 10 let, pretekel maraton in to tiskrat meni najbolj poznanega Berlin maraton in pač to je bila tudi neka motivacija, da sem začel malo bolj resno, sem začel pač tekati malo bolj pogosto. Pretekel sem ga, kot ti veš, z 66 leta 2016. Tudi to ima svoj razlog, ker sem le pomislil, kaj pa če ga za 70 ne bom več zmogel, pa dajmo ga prelaufati prej. Vendar ta želja za 70 je ostala in lansko leto Berlina sicer ni bilo, sem ga pa prelaufal doma, registriran, prijavljen, z medaljo, z majčko, tudi v družbi z navijači, z okrepčevalnico. Čisto lep dogodek je bil, tako da ta naloga je realizirana. Ja, dobro se spomnim, sem se pogovarjal v Berlinu leta 2016, ko si dejal, še 4 leta
se vrnemo semkaj in za 70. rojstni dan opravim z Berlinom še enkrat, takrat so si dala roko, sem rekel, ni problema, Branko, spravite bom gor, če drugače ne boš prišel zraven, no, ampak evo, korona je vsem prekrižala načrte, nekaterim pošteno, drugim malo manj, no ti si bil eden tistih, ki se je znašel tudi v teh časih in pač mimo tega naredil si svoj dogodek. Jaz sem malo spremljal pa tiste fotke na Facebooku, lepo je bilo, odtekel si še zmeraj odličnih 4 ure pa pol, svoj maraton, kar je za solo podvig sploh hvalevredno, tako da mislim, da si dal zagona marsikomu v tistih časih, da se je polotil kaj takega. Povej mi, če so že pri koroni, je tebe korona v štartu ustavila, demotivirala, kot je marsikoga v tekaškem področju, ali ti je pač dala samo iztočnico, da si razmišljal o teku, pa o motivaciji za tek malo drugače? No, kar se teka, kar se športa tiče, me korona ni nič ovirala. Ker nikoli, mislim, imam srečo, da živimo, da nismo v mestu, v velikem mestu, da imamo naravo 2 koraka od hiše, kar meni, da sem lahko vsak dan šel teč, hoditi, karkoli sem pač že delal. In srečo tudi, da me je ta virus zaobšel, da pač se mi ni prilepil na mene. Cel čas sem malček računal, da pa sem le malo bolj odporen človek, da se me bolezni ne primejo tako hitro. Zdaj, ali je bilo to ali ne. Tudi takoj sem se odločil za cepljenje, tako da imam obe cepljeni za sabo. Moram pa reči, da sem celo malček presenečen, ker verjetno jaz, če ne bi bil aktiven, sploh ne bi opazil. Tako sem pa opazil po drugem cepljenju, kakor 14 dni so mi kar upadle fizične sposobnosti. Spet, če ne bi bil aktiven, tega ne bi opazil, ker nisem se ne slabo počutil, ne temperature imel, nič takega. Ampak recimo moj nedeljski tek, ki je 20 do 25 kilometrov, sem pred tem cepljenjem opravil lažje. Zdaj se spet vračam nekako v normalo in mislim, si mu presenečen, da cepljenje tako vpliva. Zdaj, ko se pogovarjamo, mi pravijo kolegi, sigurno je cepivo dobro primilo. No, bada so v istem zosu, ja, jaz sem bil tudi kar, bom rekel, polomljen po tistem že prvem odmerku. Ja, in smo se potolažili pred tem, da se nekaj dogaja v telesu, najbrž pozitivno, ne, kar se tiče proti teles. Tako da, ja, kot praviš, zanimivo, ne, tudi kar se bolezenskih znakov tiče, tistih, ki so bili bolj aktivni, so tudi koronske znake, če so zboleli slučajno za COVID-19, imeli bolj izrazite, ali to pripisati pač tudi okrepljenemu imunskemu sistemu, ki se je bolj intenzivno odzval, ali čemu drugemu, še ne vemo, ampak ja, tako kot praviš, na en način smo malo bolj trenirani posamezniki, mogoče bolj odporni za kakšno bolezen, po drugi strani pa ta imunski sistem včasih bolj izraženo pokaže, da smo ravno okuženi kot pri kom drugem, ki to ne bi bil. 10. obletnico tekaškega staža obhajaš. Koliko si pa največ pretekel pred tem, se pravi v tistih 80-ih si najdaljšo razdaljo, koliko daleč si zastavil takrat in jo opravil? Najdaljša je bila tek trojk v Ljubljani, ker je bil v sestavi Brast. Tako da tiskrat sicer mislim, da so uradno govorili o 25 kilometrih, do nas je prišla informacija, da v bistvu tečemo 28. Ampak to je bil kar zalogaj. Jaz se spomnim enkrat, ko smo te trojke tekli in me je na vzponu primil krč v stegensko mišico in sem kar trpel. Je pa trojke so tudi zdaj, mislim, da je neka zelo dobra stvar, ker vsi trije morajo priti v cilj. Tako da ne moreš nekomu reči, fantje, puste me, jaz bom odstopil in potem pač trpiš, ker ne moreš 2 kolegov zdaj zafrkati. No, sam krč običajno popusti in potem je zadovoljstvo toliko boljše, še prav potem noga in 3 dni me bolj boli. Ampak potem si svojo drugo tekaško kariero začel pred 10 leti. Kako je bilo pa ponovno začeti? Je bilo še kaj mišičnega spomina?
ali je bilo praktično tako, kot da nikoli ne bi prelaufal že kar neki razdalj svoje čase? Tekaškega spomina ni bilo, morda v glavi malček več, kar je tudi slabo. Drugače pa neke druge predispozicije, recimo srce, nizek utrip v mirovanju, srčna kapaciteta, to pa je le ostalo, tudi teh kakih 20 let neaktivnosti. Je pa, ko sem začel, sem bil kar malček nevoljen, v kosu nisem mogel 2 kilometra preteči. Pa sem gledal tam punce, s katerimi so skupaj tekle, s katerimi bi moral zaostajati, pa glava ni hotela, ker pač mi se pa ne damo. In verjetno tudi to, da sem zelo hitro napredoval. Da je, ne vem, moj prvi tek je bil Božičkov tek v Ljubljanskem Tivoliju 2011. Kolegica, s katera sva tudi skupaj po tem društvu ustanavljala, je rekla, pa ti, ja boš laufal 10 kilometrov, ne bom, še 5 bom zadovoljen. Pa sem tiste klance malo hodil, malo tekel in le do cilja 5 kilometrov. No, že drugo leto sem šel na Ljubljanski maraton in sem 10 odlaufal in potem kmalu polmaraton. Tako da sem morda zaradi tega spomina telesa, da sem le bil sicer dosti let nazaj, ampak kar pa je aktiven, srce pravi, ostane močno, pljuča, kapaciteta. Tu sem kar hitro, relativno hitro šel naprej. No, pa si začenjal oziroma treniral bolj kot ne po občutku, ali si imel tudi kakšen moče tekaški plan ali pa kakšnega tekaškega trenerja, celo svetovalca, ki te je usmeril, kako se pa zdaj lotiti, da boš ti, ne vem, prvo leto treniral 10, pa potem polovičko in tako naprej. No, začetka ne. Začetka, ustanovitev društva Tekači Vipavske doline ima izvor v eni plesni skupini hip-hop mame. Že sam to pove mame, da niso bile ravno mladoletnice, ki so, potem ko so nastopile na teh kar nekaj velikih prvenstvih in bili uspešne, zaključile to plesno kariero in so rekle, zdaj bi pa ne bi nehale. In so začele malček tekati. In jaz, ko sem pač tudi poznal, sem jih lepo prosil, če se jim lahko pridružim in so bile vesele, da dobijo enega fanta med sebe. In ko smo nekaj časa tekali skupaj, sva se z kolegico, ki je to vodila, začela pogovarjati, da bi ustanovili društvo. In tako smo to društvo ustanovili, vendar začetka ni bilo kakšnega velikega znanja. Mislim pa, da smo kar pametno ravnali, ker zelo kmalu smo povabili k sebi Urbana Praprotnika, ki nam je parkrat odpredaval držo telesa, polaganje nog, pač te elementarne zadeve, tako smo kar malček stroke dobivali, ob tem smo se tudi sami usposabljali, zmeraj več smo vedeli. In potem je pač stroka počasi prehajala noter, recimo tudi zdaj je trenerka v društvu znana Lucija Krkoč, gorska tekačica, zelo, zelo dobra. Naš drugi trener, Borut Malavašič, se je poškodovan, tako da ta zdaj trenutno ni. Jaz sem običajno vodil sem kar precej skupin, brez začetnike, ker mi tudi to teorija gre od rok in od nog. No, stroka je prišla in brez tega, jaz zdaj, ko gledam, kakšenkrat bi kar vstavil kakšnega, pa mu rekel, da malo teče malo drugače, ko teče tako narobe, od poskakovanja, teka na peto, prav grdo, ampak tega ne naredim, saj načeloma ne. Če me vprašajo, pa pomagam, zakaj ne. Si takten, ja, seveda, se slej ko prej debata vedno nanese na to, tudi če ne dotični ne želi, pa pride do teh informacij. Zdaj, niste več samo starejši, tisti, ki ste začeli s tem društvom, zdaj imate kar pestro in barvito druščino, bom rekel, tudi mladi se vključujejo, kar veliko vas je, krepko čez 100, če se ne motim. No, to so člani, zdaj da redno, mislim, zelo se spreminja. Pred poletjem običajno smo imeli v prejšnjih letih priprave na majski tek. Majski tek je 5. maja, naš občinski praznik.
ustanovitev prve slovenske vlade, za tiste, ki ta podatek ne poznate. In Zavod za šport je organiziral priprave na ta tek od marca naprej. In to je krasno obdobje, ko zlasti nežnejši spol želi izgubiti kakšen obroček okoli pasa in se pridružijo tekačem, in potem nekaj jih ostane, nekaj ne, tako da to se menjuje. Vendar tudi povprečna starost v društvu ni ravno zelo nizka. Je kar, podatka ne poznam natančno, ampak mislim, da krepko preko 40, morda celo bližje 50 letom kot ne. Je pa to društvo, kjer pač zdaj se veliko pozornost namenja tudi 100 obmrzli reki, in pač tudi za društvo je to en velik zalogaj. Organizacijski odbor že deluje, pripravljamo se na to tekmo, štela bo tudi za državno prvenstvo. In mislim, to pa je taka ekstremna zadeva. Jaz se za 100 kilometri še, oziroma sploh se ne spogledujem. Sodelujem pa v štafeti 5x20 in tukaj sem spet nekako v silu, da organiziramo tudi štafete, in štafete na 100 km, na 75 km in na 50 km, 5-članske, kjer pa mora biti tudi 2 ženski noter, tako da je to malček bolj pestro. Najmanj 2, moram se popraviti, lahko tudi 5, ampak najmanj 2. 100 obmrzli reki je zelo hitro prišel, bom rekel, na vrh prepoznavnosti slovenskih ultratekov, ne samo prepoznavnosti, tudi rekel, same lepe besede slišim, čisto vsi ultraši, s katerim govorim, so bliže dol, so tekli tam, ni za manj tam državno prvenstvo, to je recimo edina taka 100, konkretno 100 in tudi 50, ki se dogaja v Sloveniji. Termin je perfekten, začetek decembra, ko za razliko od večino ultraških prireditev, ki se dogajajo med majem in septembrom in ultrašem še dodatno pač otežijo življenje, pač, ne, zakaj pa bi laufal, ne vem, 100 ali pa 200 kilometrov pri 10 stopinjah, če lahko pri 30, ne, zakaj pa ne bi sredi poletja tega počenjali, ampak zanimivo, 100 obmrzli reki je decembra in takrat je tec 100 kilometrov najbrž čisto drugače ali pa karkoli kot sredi poletja. Cilje imate velike najbrž, ne? Popularnost tega prireditve je čez noč praktično zrasla, zdaj vsi hočejo tja iti. Kdo pa se je domislil, rekel, tega projekta in zakaj pravzaprav? No, idejni avtor je Andrej Zaman, naš malo nori kolesar. Mislim, to izraz, grdi izraz sem uporabil, zato ker mi on to dovoli. Jaz sem rekel, da edini človek na svetu je, ki mu lahko rečem, da je nor. Nor sicer v pozitivnem smislu. Nekdo, ki prekolesari Ameriko 5000 kilometrov in brez kakršnekoli asistence, celo ne smejo imeti. Nekdo, ki gre kolesariti spet tako enormno razdaljo na Japonsko in se znajde med ljudmi, ki ne govorijo nobenega jezika, razen japonsko, ki ne poznajo nobene pisave, razen tistih njihovih krac. Pač moraš biti malček poseben. No, on je prišel na idejo, sicer začetka je zahteval, da bi jaz prevzel vodenje, potem sva se le dogovorila, da bo on predsednik tega organizacijskega odbora. In najprej je mišljeno, da bo samo 100 km organizirali. Vendar dobiti tako udeležbo, da se to sploh zaradi organizacijskih zahtev splača, je težko, ne vem, 10, 20, 100 jih ne moramo biti v Sloveniji, ki bi tekli 100. Smo se potem odločili, da gremo še na 75 pa 50 km solo. Za povečati udeležbo in tudi zanimivost tega teka smo pa potem še štafete spet 175, 50. Pogovarjali smo se o imenu, kaj dati, kako dati, pač štejem se kar v čast, da sem ime jaz izbral, tudi Tekačeve Vipavske doline sem nekako sproduciral ime. Tekačeve Vipavske doline zaradi tega, da bomo že po imenu zgledali, da nismo ozko locirani na mesto ali pa na občino, ampak na širše območje. 100 obmrzli reki je pa znana zgodba iz davnine, iz
preteklosti, kjer se je lomilo krščanstvo. To je bila zelo znana bitka ob Mrzli reki, kjer sta se cesar in proticesar spopadla nekje ob Mrzli reki, ali je to Vipava ali Hubelj ali obe reki, vendar pred leti se je obudilo spomin na to bitko, kjer so skoraj da vsi prebivalci, ali praktično vsi prebivalci ene vasi Vrhpolje, organizirali prireditev, ki jo je pogledalo si 15,000 ljudi, in imel sem čas, da sem vodil to z mikrofonom, to prireditev, in ker se je prireditev imenovala Bitka ob Mrzli reki, sem rekel, mi bomo imeli pa 100 ob Mrzli reki, in tudi ime se je lepo primilo, ta Frigidum Calmium, kot so Rimljani imenovali Ajdovščino. Vrhunsko. Kakšna zgodba. To, ne pretiravam, če rečem, da bi se tale zgodba, ki jo po resnici nisem poznal, mirne duše lahko meri z zgodbo znamenitega Špartatlona, ker je tudi bitka posredi, tisto je bilo na maratonskem polju, tukaj v Mrzli reki, fantastične vzporednice, lepo si to predstavil. Mislim, da s tem dobi še dodaten sijaj, pa še malo patine, vse skupaj, pa še dodaten privlak. Jaz, ko sem se pripravil na tale pogovor in sem veliko okrog tega prebiral, pa sem dirko prej poznal, ampak zdaj, ko si ti tole povedal, pa mi mika, da bi tja šel obračati tiste kroge v vaše konce, kolikor pač že bom zmogel, morda ne ravno 100, ampak tudi 50, ki bi bila čisto v redu. Zdaj mi povej, v vašem društvu, v katerem si ti očitno nek spiritus agens, nek človek, ki daje, bom rekel, cel kup idej, energije, tudi projektov zaključenih skozi. Kaj še počnete, recimo tam? Kaj ljudje, jaz vem, da ste med korono organizirali nek štafetni tek, medtem ko pač tekaških prireditev nikjer ni bilo, ste vi se spet po svoje znašli in naredili zadevo, ki je bila, rekel, usklajena z ukrepi, hkrati pa zelo motivacijska, saj za tekače iz vašega društva. Kaj še? No, ideja je prišla od mene, pa mi je malček narodno, da sploh to povem, ampak tiskrat smo bili tudi v občine zaprti. In kako le neko aktivnost napraviti, in sem predlagal društvu, da bi organizirali štafetni tek od meje do meje. In sicer bi združili vse občine Vipavske doline, kjer, Vipavska občina 13 km, občina Ajdovščina 13 km, potem je Nova Gorica in do Mirna. Poiskal sem tudi traserije, da so te trase postavili, Vipavsko bi še poznal, Ajdovsko seveda normalno, potem Novo Gorico smo pa kar nekaj časa se trudili, kako bi jo trasirali izven prometnih cest in potem naprej Renče-Vogrsko in do Mirna. Ideja se je primila, pomagali so kolegi tekači, malček smo zamujali s časom, vendar kar enotno mnenje je bilo, da to žiher ponovimo. Izvedli smo pa tiskrat, ko meje niso bile več zaprte, tako da je ena moja kolegica pretekla celo 52 kilometrov. Prvič, niti maratona še nikoli ni tekla, tudi pravi, da si ga ne upa. To je pa le, ko lokomotiva celo tekla, pa še dva druga sta pretekla celo, drugi smo nekaj štukli, po 2 štafeti in si te štafete predajali, čisto taka lušna, prijetna prireditev je bila. Na to se pa zdaj navizuje pravzaprav še ena ideja, ki jo bomo verjetno drugo leto realizirali. Ribiška zveza Slovenije je pobudnik in nekako koordinator tematske poti od izvira do izliva reke Vipave. Ta pot se z evropskimi sredstvi ureja, to je bila peš pot in kolesarska pot, čim bližje reki Vipavi, in z nosilci tega projekta, to je občina Miren, se pogovarjam, da bi ob otvoritvi organizirali maraton Vipavska dolina, ker ta pot bo pa približno dokaj točno
maratonska. Dobrih 42 km bo dolga, vendar v ideji bi jo le naredili malček manj tekmovalno, bolj udeležbo, nič ne bi zapirali cest, ker je to organizacijsko potem pač velik zalogaj na taki razdalji. Ne vem, če sem prej govorila o Stotki, o 100 mrzli reki, je dobra lastnost, da je v krogu. Krogi, ki so dolgi 5 km in tukaj je vse skupaj le olajšanje. Ni kot tej klasični traili, ko začne na enem koncu, konča 100 km stran, sicer tudi tam na teh trailih pač ne zapirajo, ampak tukaj smo pa skupaj in vse se lepo odvija. Tudi ta maraton Vipavska dolina bo imel edino tako malo bolj organizacijsko zahtevno zadevo, kako od starta do cilja oziroma iz cilja ljudi nazaj, tekače nazaj na start prepeljati. Ampak tu je par avtobusov in tudi to stroškovno ni taka huda zadeva. Tako da jaz računam, upam, da bomo drugo leto to realizirali, drugo leto pa zato, ker je treba napraviti še en most, še en brv, kolesarsko pohodno brv preko reke Vipave in naloga občine Nova Gorica, to bojo enkrat zgodaj spomladi naredili, potem pa gremo teči. No, zdaj si nas navdušil še za eno stvar, ki bi jo lahko pretekli v naslednjem letu. Jaz sem recimo lani med korono raziskal te naše trail preizkušnje z svojo ekipo, ne tekmovalno, ampak virtualno in se mi zdelo to zelo simpatično. Smo rekli, da gremo še kam drugam, še kaj odteč, ker še nismo. No, letos pridem definitivno na mrzlo reko, zdaj si me totalno navdušil, spoštovani in spoštovane, tole uradno vabilo zdaj le velja tudi vam. Mislim, da so prijave odprte še ali pa že, no, tako rekoč, in da se lahko tudi ljudje prijavijo zdaj na katerokoli od razdalj, drži. Ja, prijave so odprte na naši Facebook strani Tekačja Vipavska dolina po 100 mrzli reki, je obrazec, tudi vse informacije. Zdaj, če nekdo hoče še kakšno več, lahko pokliče kakšnega od nas, rade volje bomo poklepetali in mu povedali. Ta tekma ne bi imela nobenega problema, če ne bi bilo včasih problem vreme. Enkrat nam je fajn zagodlo, ko je tiskrat en dan, 2 dni prej ne padlo dež, ampak je lilo in nam je poplavilo. In kot da bi se nam vreme smejalo, je bilo drugi dan brez oblačka, prekrasno sonce, tako da edino ta vremenski pogoj je, sicer tekmo izvedemo, če ni ravno orkanska burja in če nam voda ne poplavi proge. Pa še o tem se pogovarjamo, da bi morda spremenili malček traso, vendar upajmo, da teh dveh elementov ne bo. Bravo. Evo, lepo povedano, super. Vabili na mrzlo reko si. Spoštovani, spoštovane, z mano je Branko Lavrenčič, izjemno zabaven in zanimiv sogovornik. Branko, vrnemo se spet k tebi, v tvoji tekaški poti. Tam sem gledal rezultate, ki si jih imel na Ljubljanskem maratonu, rekel si, začel si z 10, krepko pod uro že takrat, potem si napredoval na polovičke, ker si kot za šalo v 2 letih prišel do ure 45, kar je za vsakega rekreativca, ki je pol mlajši od tebe, da je ta trenutek kar lep zalogaj, takrat si pa že kar nekaj mogel pol trenirati za polovičko v 5 minutah na kilometer. Kar, ja. Zdaj smo tudi malček sreče pri tem. Z kolegi smo se dogovorili, da bomo tekli skupaj in naš tekaški kolega in trener Borut Malavašič je narekovalec tempa na Ljubljanskem maratonu za 3,5 ure. In smo se dogovorili, da bomo tekli z njim, tako da me je lepo pripeljal do Filozofske fakultete v lepem času in potem sem sam še do mojih kolegic in kolegov dušeno navijali, tako da sem tudi do konca lepo zmogel in dosegel ta čas, ki bo kar lušen. Ja, zaenkrat je,
No, ne za enkrat, za zmeraj. Imaš poleg svoje prireditve, jasno, ampak še kakšno tekaško prireditev posebej, ki ti je pri srcu, ne vem, ali je to Ljubljanski maraton, mogoče Mali Kraški maraton, mogoče kje drugje? Vsak je po svoje zanimiv. Zdaj, te, kar sem jih pretekel, zdaj polovičke sem pretekel veliko, maratonov nisem recimo tekel, sem tekel samo ljubljanskega od slovenskih maratonov. Kraški je res lušen, ker je za prvi, ker je morda malo manjši, tudi trasa je fajn, je pa na teh tekih lušno, zmeraj več ljudi spoznaš, ko, ne vem, recimo naslednje leto, ko sem tekel na ljubljanskem maratonu, slišim preko ulice, na začetku te široke, 4-pasovnice, kako je nekdo rekel svoji sotekačici, veš, tisti bo z nami v Berlinu. Živijo, sem rekel, ker sem ga pač slišal. Videl me je, pa sva se videla v Berlinu in potem tudi kar nekaj prijateljev, tudi na Facebooku jih je lušne tudi z te strani, da srečuješ ljudi, se pogovarjaš, jih potem poznaš, komuniciraš lahko z njimi. Jaz se recimo držim, kar se teh tekov tiče, tudi vsem tekačicam, ki sem jih vodil, ki sem jih, ne vem, treniral, povem, da osnovni cilj je, da pridemo nasmejani v cilj. Res mi je hudo, ko vidim, ne vem, da ljudje skoraj nezavestni padejo v cilj, da nekoga prinesejo, ne vem, to smo doživljali recimo na Evropskem maratonu, ko 10 starta tako, da jo mi, ki tečemo polovičko, potem nekako dohajamo, pa ko slišiš rešilce, pa vidiš, ko jih ležijo po tleh, pa jih nakladajo. To se mi zdi, da to z našim tekom nima čisto nič skupnega. Se pa to dogaja več na 10 kilometrov, kot potem na daljših razdaljah, ker mislim, da ravno na polmaraton, sploh pa na maraton, pa le ne gre vsak. Čeprav nekateri vseeno pretiravajo in tudi na Ljubljanskem maratonu se spomnimo dogodkov, ko so skoraj nezavestni prišli v cilj. No, ti si kot maratonec bil bolj preudaren, kar nekaj let si laufal polovičke, potem si se odločil za maraton. Kako pa si tisto leto treniral za maraton zdaj? Recimo, dajva reči, nek tipični, rekel, teden bodočega maratonca Branka Lavrenčiča, kako je izgledal, koliko si odtekel, česa si se loteval takrat? No, jaz sem tiskrat imel program, tekel po programu, ker je pa to za nekaj let nazaj, lažje povem, kako, zdaj se tudi pripravljam na maraton in včeraj smo bili prvega in s prvim v bistvu začenjam tisto pravo fazo priprav na maraton. Meni priprave, to imam malček sreče, ker mi pišejo te priprave brezplačno, ne vem zakaj, ampak mi je kar všeč, to je ameriški inštitut Run Coach, kjer glede na mojo starost, na moj cilj in na moje pretekle rezultate, mi pišejo programe za vsak dan. 5krat tedensko, ob tem, da ob torkih in petkih imam malo zahtevnejši trening, ob torkih imam intervale, ob petkih tempotek, vmes sreda četrtek je 1 uro normalnega vzdržljivostnega teka in ob nedeljah malček te daljše nedeljske teke. Če, recimo povem včeraj, kaj sem včeraj odtekel, po tem programu sem imel 3,2 kilometra segrevanja, kjer mi piše v navodilih very easy, zelo počasi, kar težko naredim, pogledam na uro, moral bi teči tempo, kar fajn čez 6:0, ampak mimogrede idem na 5:50. Potem imam 7krat 100 metrov tekaške abecede, 3krat 100 metrov pospeševanja in potem je glavni del treninga, recimo včeraj sem imel 12krat 200 metrov interval, plus 200 metrov jogginga vmes. In za iztek še 2400 metrov spet very easy. Tako da je to kar lušen trening, ne pa tako naporen.
To se zrazen za tistih 200 metrov počitka vmes, se to kar lepo da zdržati. Nekako pa verjamem, tudi glede na izkušnjo berlinskega maratona, da če se držim programa, če ga uspem izdelati do konca, da mi maraton ne bo delal nepremostljive težave. Zdaj nekdo, ki reče, da je maraton piece of cake, pač to pretirava. Vsi imamo tam 30, 35, najprej težave v nogah, potem težave v glavi, ki jih rešujemo na različne načine. En tak dogodek mi je zelo simpatičen. Ko sem laufal ljubljanski maraton, mi vemo, da tisti drugi del od 21. naprej se razredčimo in nimamo več nobene gužve, če ti kakšen teče s tabo, je že to kar fajn. In ne vem, tam nekem 35-36 kilometrov v daljavi pred sabo je pač neka terasa gostinska, tam so sedeli 4 gospodi ob pivi in ko so mene zagledali kar na razdalji, sem slišal, ko je rekel, prej, fantje, ta je naš, pejmo malo navijeti. In pride do pločnika in gremo Sivi panter, bravo Sivi panter. Moram reči, da tako, kakšen kilometr me je kar potegnilo, lažje je bilo. To je tudi dokaz, da je tega le precej v glavi. Recimo tudi, to je bilo tisto leto, ko je v Ljubljani fajn pihalo, se spomniš sigurno, ko je ograja podiralo. In tiskrat so spremenili traso, da smo iz slovenske, bivše Titove, zavili dol na Zmajski most in potem preko Tromostovjev tisti hrib gor nazaj. In jaz, ko sem to videl, sem pa dobro, tik pred ciljem mi dajo klanc, jaz sem se trdo odločil, da tam bom pa hodil, da to je pa višek. Na Tromostovju so me čakali žena pa 2 kolegici, ko sem prlaufal, bravo Branko, gremo Branko, in potem kakih 100 metrov, vsakih 100 metrov me je nekdo poznal in nisem mogel hoditi. Za finale je bil tik pred ciljem, tik preden smo zavili navzdol, je bil še Igor, tvoj kolega, ki me je slikal in mi je spet navijal za mene, sem tekel do cilja in tekel par sekund boljše kot v Berlinu, kljub težki progi. Odlično, super zgodba. No, Ljubljana je prav poseben maraton zdaj, ki je v enem krogu. Res morda vsi malo pogrešamo, malo več navijaškega vzdušja, ali v tistih, kot si rekel, momentih tam med 30 pa 36-38 kilometrom. Računam, da se tudi to v prihodnosti še popravi. No. Če bi še to dodali v neki ljubljanski trasi, potem bi bila pa perfektna. Jaz se ne bom nikoli pozabil, v Berlinu sem bil že tolikokrat, ampak ko ti preletiš tam v tiste koridorje, ljudi, ki so tam še po 4-5 urah na 35-40 kilometrov in ki bom rekel, razgrajo, navijajo, imajo žurke in tako naprej, tisti res da nek poseben polet. In zaradi tega morda, če to še te glavni razlog, zaradi česar pogrešamo moče tekaške prireditve, ki jih zadnjo leto pa pol praktično ni. No, tista gužva v Berlinu, pa tudi v Parizu mi je bilo to tako fascinantno, čeprav, ko sem v Parizu laufal maraton, so bili tako neugodni pogoji, ne vem, aprila meseca 27 stopinj in tam bi odstopil, ker sem imel kar muko proti koncu, ampak potem pomisli človek, ko boš prišel domov, kako je šlo, ko nisem končal, in potem se človek pač muči naprej in si pa to bo zadovoljen na koncu, ko le prideš do cilja. No, Pariz si omenil, tle imaš tudi zanimivo zgodbo, kako si prišel do Pariza oziroma do štartnine za Pariz takrat, v kateri ekipi si tam potoval, daj nam še to razkri. No, za Pariz, ne sem za Pariz, jaz sem tudi za ljubljanski maraton bil enkrat izžreben. Tudi tukaj je luštna zgodba. Ko sem se prijavil preko društva, mi kolegica reče, ki je pisala prijave, da moje prijave ne sprejme. In sem rekel, kako, zakaj, zdaj nimam nobenega razloga. In potem smo ugotavljali in ko smo vprašali organizatorja, so mi povedali, da jaz sem že prijavljen. Ja, čak, kako? In na Facebooku sem enkrat izpolnil pač neko prijavo in pozabil na njo. Na Facebooku nisem gledal, da sem bil napisan in sem bil pač preko Gledringa prijavljen na maraton.
pač oproščen startnine, kar je tudi fajn. Enako približno se je dogajalo z Parizom, kjer sem bil izžreben pri Izostarju. Oni so nekaj udeležencem plačali celoten aranžma, nekaterim pa samo pot in startnino. Tako da bil sem med temi v tej drugi skupini, ampak tudi fajn, luštna druščina se nas je odpravila, tudi tam se poznamo še zmeraj med sabo s kolegi, ki smo tistih par dni, mislim, da 5 dni preživeli v Parizu, med drugim tudi maraton odlaufali. Bravo, super zgodba, no, jaz se spomnim, ko si poročal od tam, jaz sem tudi v Parizu, no, Pariz je nekaj posebnega, ko laufaš nek na 30 km za tabo pa Eiffelov stolp in tuhtaš, 12 km, boš pa zdaj že še zmogel, če si prišel do sem. Povej mi, Branko, na leto narediš kar krepko čez 2000 km. To je kar zahtevna kilometrina za rekreativca. Imaš kakšne težave z regeneracijo, s poškodbami na vse zadnje, ali pač ustrezno dopolnjuješ tekaški trening s počitkom, pa z dopolnilnim treningom, z raztezanjem in podobnim? Tukaj verjetno je pač nekaj je, kar ti je dala mati narava, nekaj je, da se le poskušaš držati nepretiravanja. Poskušam tudi to mojo tehniko teka tako uporabljati, da ne poškodujem kolen, mislim, predvsem se bojim poškodb kolen, mišice vezi, to se da vse lepo popraviti, ko sesuješ kolena, pol je to, ni več možno. Ja, lani sem pretekel dobrih 2300 km, za letos sem si zadal plan 2500, če to delim z 12, je to 208 na mesec. Zdaj si delam malček zaloge in jih laufam približno 250. Me je pa tudi malček podžgal, tu sva se malo dopisovala z kolegico Mojco iz Novega mesta, ki je pretekla lani nekaj kilometrov več in sva se dogovorila, da bova letos 2500, ampak potem naj je potlačil popolnoma Bogdan Kozina, oče od Jasmine, ki je rekel, opera, jaz sem pa 3800, jaz sem rekel, dobro, ti Bogdan, nisi prav resen, pa še na leto je starejši od mene. Sva se pa videla zdaj pred par dnevi, na enem pohodu smo bili skupaj, in sva se malčki zmenjala, povedal sem mu, da ga spremljam, konkurenca moraš paziti, kaj dela. On ima tudi čas maratona boljši od mene, tako da sem rekel, čakaj, zdaj te bom že s tebe nesel. No, pravi, da zdaj pa laufa še več, da dela pa skoraj 600 km na mesec. Tako da, je rekel, ampak da laufa počasi, med korono itak nima kaj delati, pa tekem. No, eden od mojih motivov je tudi ta, da si zadam, da bom recimo na mesec prelaufal 250 km in potem, ko se bliža konec meseca, pa vidiš, da ti malček zmanjkuje, greš tudi, če pada dež, sicer jaz ne rad začnem s tekom, ko pada dež. Me pa namoti, če me dež ulovi, ker sem mokar od znoja ali od dežja se to bolj prijetno še hladite. Tako da pač to so nekateri taki motivi, ki te malček spodbujajo. Nisem pa tekač, ki ne bi za vsako ceno rinil za nekimi dosežki. Le pazim, da mi je prijetno, da ne vem, recimo pred časom sem zasledil podatek, imamo tukaj celo neki moj precej daljni sorodnik je Tine Lavrenčič, ki je izreden maratonec, triatlonec in zasledil sem podatek, ko je na nekem teku porabil zelo veliko tekočine. Tudi jaz se včasih malček kontroliram, tako da se stehtam, preden grem teč in ko se vrnem in ugotavljam, da uporabim približno liter na uro. Pravi, izdiham in iznojim. To pomeni, da pri mojem 4-urnem maratonu porabim 4 litre tekočine. Za mojo težo sem to že kar dehidriran.
To verjetno si mora vsak tekač priznati in da med tekom tega ne more nadoknaditi. Mislim, ne moreš spiti 4 litre tekočine med tekom, sploh pa ne spraviti nazaj v organizem. Tako da pač, jaz sem imel pred časom to napako, da sem zelo, zelo malo pil. Zdaj poskušam to popravljati, recimo na nedeljski tek, imam tako traso ali pa izbiram take trase, da nekje do neke pipe pridem in ne maram nositi tistih stekleničk s sabo, sploh pa ne v roki, in da tam vzamem en gel ali pa ne in popijem nekaj tekočine, vendar niti deci ne, ker nekako mislim, da če spiješ 2 deci vode nekje med tekom, pa bi mi to pluskalo po želodcu, verjetno ni ravno niti priporočljivo. Tako da, pač jaz na teh tekih, tudi na maratonu, se sicer ustavim razen na prvi krepčevalnici, potem na vsaki, ki so nekih 5 kilometrov, in popijem kaj manj kot pol deci vode, se pravi, da v celem maratonu rata to do pol litra, potem pa, to ti veš, da potem hidriram s kakšno pivo, pa kaj takega še naprej. To je tako, ko v Berlinu dobiš na cilju maratona brezalkoholno pivo, najbrž tudi zaradi tega, da vsi tisti tekači potešijo, vsaj tisti prvi okus pa željo po pivu, ker če bi na cilju maratona spil pa pravo pivo, bi bilo to brško nekar zadnje tisti dan, ker bi te kar fajn obrnilo, tako da oni že vejo, kaj delajo. Imaš pa prav glede dehidracije. Veliko se govori, recimo v zadnjih letih, tudi z Urbanom so v podcastu takrat, mislim, da načela pa še s kom debato o hiponatremiji, se pravi o tem, po počasnem, dolgotrajnem teku, ko se pa preveč nalivaš z vodo in preveč razvrečiš natrij v svoji krvi in to lahko povzroči kontraučinek. Po drugi strani tudi dehidracija je lahko problem. Enkrat sem bral na svet nekega tekaškega trenerja, da njegovi varovanci so v vseh stanjih prihajali v cilj, poškodovani, izmučeni, na koncu se pravi že skoraj nesveščeni, ampak nihče pa ni uspel priti do cilja pa zmagati dehidriran. Tudi jaz sem svoje čase premalo pil, zdaj pijem več, ampak žeja mislim, da je vendar za vse nas čisto dobro vodilo, da si privoščimo tekočino, ko jo rabimo, drži. No, jaz tudi zagovarjam to. Nisem pristaš tega, ko nekateri hodijo v normalnem življenju s steklenico okoli, pa vsakih 15 minut nek požirek. Jaz pravim, da to je nekako tudi podcenjevanje našega telesa. Naše telo je izreden inštrument, ki nam pove, kdaj smo žejni, kdaj smo lačni, in jaz se malce šalim pa pravim, kdo kravam na paši pove, kdaj morajo iti pit. Telo jim pove, kdaj morajo iti pit, in pač mi smo le v tem razredu, ko nam telo mora povedati. In tisto pretirano nalivanje, jaz se tudi strinjam s tem, da preveč tekočine in prehidracija je vsaj en toliko škodljiva kot dehidracija. Poleg teka še vedno najbrž kolesariš, hribolaziš, plavaš, smučaš. Vem, da si se s temi športi aktivno pečal, tako ali drugače, rekreativno. Ja, tudi poleti, tudi veslam. Mi je zelo všeč. Imam pri veslanju na željo, da bi preveslal obalo Istre v parih dneh. To so take avanturice. Letos smučali nismo ravno veliko, ker pač korona, zaprta smučišča, prepoved. Drugače pa vsako leto grem vsaj en teden na smučanje, običajno v Italijo, ki je tukaj blizu, pa še parkrat z onkolanim in tako naprej. Kolesarim tudi v društvu, ki ga vodim. Tudi to organiziramo. Pred kratkim smo imeli že 2 kolesarska izleta, eden tukaj po dolini, prejšnjo soboto smo bili na obali in kolesarili. To soboto imamo pohod na Banjško planoto. Tako da pač rekreativni tekači, kar jaz
seveda sem, ne moramo biti toliko zagriženi, da bomo samo tekli, pa nič drugega. Pa te dopolnilne zadeve, mislim, da tudi kar fajn so dopolnilne tudi teku. Res, da teku namenjam največ pozornosti, vendar ne zanemarjam drugega, predvsem, ne vem, poleti plavanje, kolesarjenje, pohodništvo, mislim, da je kar fajn dodajati zraven. Omenil si tudi društvo, mislim, da deluje v sklopu tudi univerze v tretjem življenjskem obdobju, ker si tudi aktiven, tudi predavaš o tem, predstavljaš svoje maratone, poleg tega, da si še trener, voditelj in tako naprej. Zagovornik in praktikant gibanja v zrelem življenjskem obdobju si prav gotovo svetav zgled. Celo eno od pobud sem našel na portalu Predlagam vladi na to temo. Ali meniš, da se gibanje za starejše pri nas premalo propagira? Ja. Jaz sem pred leti v lokalnem časopisu imel rubriko Tretje življenjsko obdobje. V tem časopisu sem kar nekaj časa imel rubriko, kjer sem dal naslov Čudežno zdravilo gibanje. To sicer nisem jaz avtor tega stavka, ampak je direktor zdravilišča Krke, se mi zdi, ampak se zelo strinjam, da je gibanje čudežno zdravilo. In tukaj sem resnično pregovarjal, spodbujal ljudi vseh starosti, zlasti starejše, ker pač je bila stran namenjena tretjemu življenjskemu obdobju, da se gibljajo. In v tem nekem podtonu, da je vsako gibanje je plus, je koristno. Če drugega ne si v naravi. Zdaj, če samo španciraš prav počasi, za telo niso ravno dosto napravo, razen svežega zraka, pa razluftanja možganov. Spodbujal sem postavljanje ciljev. Jaz pač na motivacijo res veliko dam. In recimo, ko tale krog, na kateri tečemo mi 100, je slabih 5 kilometrov, če ga prehodiš v uri in 15, potem se je zdaj cilj, da ga boš drug teden v uri in 10, v uri in 5, ampak da boš malček pospeševal, da boš nekaj napravil, da boš malček se zadihal, da boš pač aktiven. Drugače pa v tem društvu, to je društvo Most, Univerza Tretje življenjsko obdobje, kjer sem predsednik upravnega odbora. V šali rečem sam sebi, da na stara leta sem ratal celo rektor univerze, kot predsednik univerze, ne, pač, okay, to je v hudih navednicah, da me ne bo še resno jemal. Vendar, poleg tega, kar kot univerza imamo raznih tečajev, ker se učimo, ker se spopolnjujemo v jezikih, pač na različnih področjih in krožkov, ki zajemajo celo paleto, imamo preko 30 skupin, ki delujejo, ne vem, kamnoseki, kitaristi, kvačkanje, klekljanje, fotografija, tečaje, ki sem jih že omenil, jezikov, pa zgodovina, ustvarjalno pisanje. Resnično bogat program. Je velik del namenjen tudi športu, kjer je, omenil sem že kolesarjenje, imamo pohodništvo, dolge, kratke pohode, imamo cel kup plesov, folklora, ne vem, ples posamezno, jaz recimo vodim plesno skupino Ples v parih, kjer vsak ponedeljek 2 uri plešemo in moram reči, da je zanimivo videti, mislim, zelo veliko zadovoljstvo mi je, ko vidim ljudi. V skupini smo poprečno stari med 70 in 75, celo 80 let. In kako te gospe in gospodje živahno plešajo džajv, ča-ča-ča, bačato, salso. Mislim, kar fajn se spotimo, rekreiramo, sprostimo, kar je tudi eden od zelo, zelo važnih elementov. Tako da ja, to društvo kar veliko, skoraj 400 nas je in precej dela je z njim, vendar pač upokojence smo itek zelo zaposleni, če smo še malo bolj prav. Da je verjetno energijo dajal, Branko, toliko stvari si mi povedal, toliko planov še imaš. Jaz mislim, da sva marsikoga zdajle navdušila, na vse zadnje, iztočni si dal dovolj.
kaj počenjati, če vam je dolg čas, spoštovani in spoštovane, pokličite Brankota, pa vam bo dal takole kar nekaj idej, kaj počenjati v prostem času, pa vam ne bo več dolg čas. Branko, po tvojem današnjem, bom rekel, super performansu, potegnem ven sigurno navodilo, da nikoli ni prepozno začeti, ampak da mi povej, je kdaj prepozno začeti trenirati maraton, če bi prišel do tebe nekdo pa rekel, jaz bi pa želel maraton prelaufati, ne vem, pri 70-ih, kaj bi mu dejal, kako bi se ga lotil? No, to je kar malček težko vprašanje. Odvisno je, kdo me je vprašal. Če bi me vprašal nekdo, ki star 30 let, potem je seveda odgovor pritrdilen, res nikoli ni prepozno. Ob nekem pogoju, da si približno zdrav, da nimaš kakšnih težav s srcem, ne vem, to so edine ovire. Mi oba veva na teh maratonah vidimo, ko tečejo invalidi, kako tečejo preobilni ljudje, ko tečejo ljudje z napisom prebolel sem raka in je to motiv. No, iz tega pogleda bi rekel, da nikoli ni prepozno. Nekaj pa le moramo vedeti, da starejši, kot si, več časa potrebuješ. Ne vem, če bi pri 30 letih za doseči neki cilj rabil 2-3 mesece, potem kasneje rata to morda 2-krat toliko. Vendar z vztrajnostjo se da vse doseči. Jaz sem poskusil, dokazal sem že, da lahko po 70 letu pretečeš maraton, ali ga lahko po 80, morda tudi. No, jaz sem še nekaj napravil, ker bom izkoristil priliko, ko že javno nekaj govorim. Jaz sem na Stravi odprl klub Maraton 70+. Zakaj? Člani ne bi postali vsi, ki smo pretekli maraton ali polmaraton po 70. letu. Zakaj? Tudi zato, da bi se poznali, pa da bi se malo konkurirali, da bi malo gledali, kaj delajo drugi, predvsem pa zato, da bi drugi videli, da tudi ta starost ni omejitev. Da je, sicer rad bi vedel, koliko nas je v Sloveniji, jaz upam, da ne prav malo, ki smo po 70. letu vsaj polovičko pretekli, nimam pa res pojma, kakšen je ta podatek, 20, 100, tako da bi pač rad tudi to malček videl in morda koga spodbudil. Dobil sem zelo veliko odzivov, ko so rekli, na primer, se vam pridružim čez 17 let, vidimo se čez, ne vem, toliko let. Se pravi, imajo namen tekati. Nikakor, mislim, ne bi bilo prav, da nekdo, ki dopolni 50 let, pravi, jaz sem zdaj prestar, zdaj pa pač tekel več ne bom. Morda ne več maratonov, morda ne več polmaratonov. Mislim, moj nasvet bi bil teči, ja, vsekakor, vendar tako, da ti je prijetno. Da pri tem uživaš, jaz pa se lahko tudi malček pomučiš, ampak ne toliko, da na koncu ne moreš 1 uro do sape prideti. Bravo. No, v tem kontekstu, kar si zdaj povedal, mi je bila ena tvoja misel všeč. Vedno pravimo, da je tek odlična navada, ti pa si dejal enkrat, da je tek lahko tudi razvada, pa seveda v pozitivnem kontekstu. Ja, to nisem jaz avtor tega odgovora. Na enem istrskem maratonu sem slučajno poslušal, ko so intervjuvali televizija starejšega gospoda, mislim, da je bil čez 80, ki je prelaufal polovičko. In so ga vprašali, kako, kaj, ampak meni je bil všeč zaradi tega, ker je bil sproščen, nasmejan, resnično simpatičen, nekakšen, ne vem, suhljati, ampak pač simpatičen gospod, malo starejši. In koliko časa že teče, ja, rekel, pač nekaj let pa ja, kako je pa začel, in je povedal, da mu je zdravnik svetoval gibanje. In je rekel, dobro, kakšno gibanje? Je rekel, hodite, tečte. Pravi, in sem začel teči. Pravi, najprej je bilo to zaradi zdravja, potem mi je postalo všeč, potem je to počasi postalo navada, pravi, in zdaj je že razvada. Jaz nekako mislim, da tudi pri meni postaja to že razvada, ker mi kar nekaj manjka, če ne grem odlaufati ta moj krogec 8 km, 10 km.
ki ga pač z lahkoto potem se stoširam in sem cel dan ko nov. Vrhunsko. Branko, vrhunsko. Kakšna lepa zaključna misel. Jaz se seveda tvojem klubu maratoncev nad 70 pridružim čez 25 let. Zdaj si mi dal cilj, da 25 let moram še vztrajati, ker če ne bom v tem klubu, potem se bom požrl, tako da še ena kljukica več, ki jo imam. Sprašali so me kolegi, koliko je treba, koliko treninga rabiš, da bi tekel polmaraton po 2 uri, in seveda te programi običajno so naštelani na 4 mesece, in potem beseda, kaj ne zbiti vodu, in iz tega je nastala ena lepa skupina, ki smo jo rekli skupina 21, ker smo se pač pripravili za 21, in moram reči, da so celotna skupina, kar velika skupina, zelo, zelo redno trenirali, res so bili pridni, kljub poletju, kljub dopustom, nekateri so imeli udeležbo 85%, čez 70% pa vsi na treningih. In potem smo se pač dogovorili na Ljubljanskem maratonu, jaz bom narekoval tempo in sem tekel res natančno, tako kot je treba, vendar počasi so odpadali, ostali smo na koncu 3 in jaz in ena kolegica smo bili malček naprej, ampak tik pred ciljem, 200 metrov pred ciljem, je za nami zaostajala ena od teh naših tekačic, 50 metrov, in jaz sem rekel, daj počakajva, bomo vsi 3 prišli skupaj v cilj. In potem smo vsi skupaj prišli, se primili za roke in šli skozi cilj, po moji uri sicer manj kot 2 uri, dejansko pa 2 uri in 6 sekund. Zakaj? Vmes sem si 2krat copate zavezoval, ko so se me odvezale, in na uri sem imel nastavljeno, da se je avtopauza. In ta kolegica, ki bi tekla po 2 uri, je bila tako jezna name. Jaz sem se jo opravičeval. Bil sem kriv, seveda, ker če ne bi čakala, bi prišla po 2 uri. In to je bil tak menik. No, potem malo kasneje mi je pa sporočila, da je Palmanovo tekla po 2 uri in je ta bolečina šla. Nauk za vse, na dirki sklopite avtopauzo, če nočete srda in besa so tekačev, ki jih vodite. Ja, se je to bila napaka, kaj smo zmeraj izklopljeno. Ne vem, zakaj sem tiskrat vklopil, lahko že par mesecev prej. Verjetno zaradi tega, ker ko smo trenirali, smo se kaj pogovarjali in tiskrat, da nisem tega štukal noter. Vendar pozabil na to. In pa tudi copati se mi ne razvezujejo običajno, ker narediš dvojno mašnico in najprej se mi je eden ga zavezal nazaj, potem drugi in jasno, tu so, minuta je bila takoj ali pa še več, ne. No, vidiš, še ena lekcija za vse, ki se bodo lotevali projektov SAP 4 ali pa SAP še kaj drugega, na kakšnih večjih tekmovanjih. Spoštovani in cenjene, z mano je bil Branko Lovrenčič, izjemen sogovornik, lahko bi se še pogovarjala, ampak oba imava take in drugačne obveznosti. Videli ste, Branko je neverjetno zaseden po vseh teh stvareh, ki jih počne, si je utrgal tudi čas za tale pogovor, za kar sem neizmerno hvaležen. Branko, morda še čisto za konec, da pobožava in razveseliva najine gledalke in poslušalce, morda še zaključna misel, kaj bi poslal tja ven v eter, oziroma kakšno sporočilo bi dal. Zdajle poletje gre noter, ljudje se, bom rekel, po več kot letu dni nekih karanten pa omejitev, morda končno sproščajo, se bodo tudi sami sprostili. Daj še neko pozitivno popotnico, da se lažje lotijo, pa potem spet vrnejo na pot, bom rekel, stare, dobre rekreacijske slave. No, jaz se zelo strinjam s tisto izjavo, parolo, čudežno zdravilo, gibanje, pejte ven, pejte v naravo, po možnosti brez slušalk na ušesih, glejte naravo, poslušajte naravo, stopite malo hitreje, zadihajte se, potečte par korakov, pomalo hodite, na vsak način organizem spravite v živahnejši tempo in s tem boste največ naredili za svoje duševno in telesno zdravje. Super. Evo, zdajle, tale podcast, spoštovani in spoštovane, si boste hoteli poslušati več kot enkrat, tudi ogledati.
kot je rekel Branko, naredite izjemo, tega ne poslušajte na teku, si ga poslušate prej ali pa kasneje, tokrat pejte na tek enkrat brez slušalk, morda celo brez ure, če si drznete, pa boste videli, da mogoče tudi naravo po okolico, pa sami sebe dojemate na čist nov način. Dragi Branko, jaz upam, da se srečava čim prej, če ne prej, ne vem, na prvem maratonu, ki bo v naših logih organiziran, pa da vidim, če ti bo ratal po 4 ure, jaz držim pesti, da odkljukaš to kljukico, pa da fantom v Stravaj klubu nad 70 pokažeš, da si resno mislil z vsemi izzivi. Hvala za tvoj čas, hvala za super pogovor, hvala za super ideje, super iztočnice, Branko. Hvala tudi tebi za zelo prijetno druženje. Na snidenje v živo, dragi Branko, lep dan ti želim, lepe, prijetne tekaške momente še naprej. Spoštovani, spoštovane, to je bila 43. epizoda podcasta Za gre za tek. Delite, komentirajte, lajkajte, delajte s tem, kar vam je volja. Še lahko tudi donirajte. Z vami so bila Marko Roblek in moj gost Branko Lavrenčič. Pozdrav v Ajdovščino, Branko, na snidenje. Lep pozdrav, živijo. Čau.